Mitja Okorna Krančani najbolj poznajo po filmu Tu pa tam, v svet pa predvsem po režiji filmov Pisma svetemu Nikolaju in Planet samskih. Povabila kranjskega župana Boštjana Trilarja na filmski večer se je režiser zelo razveselil, še posebej zato, ker se je dogodek odvijal skoraj čez cesto njegovega doma. Nam je bilo že, ker smo delali premjere, žal, da nismo mogli premjere narediti v Kranju. Ne? In potem sem se zelo zaveselil, ker je župan povabil, se rekel, da je prid v Kranj, se rekel, ja, valjda, če nismo imeli premjere, bomo imeli pa tako nekako v bistvu, ko se temu reči, kronanje vse te distribucije, zato ker bomo danes podelili, mi bojo podelili tudi dve zlate role za zelo gledan film. Tako da sem rekel, tem, ki to podeljuje, sem rekel, ja, ni šans, mora to biti v Kranju, ne? Tako da kar pridite v Kranj, ker ponovate to se v Ljubljane, tako da danes izjemoma podeljujejo zlato rolo v Kranju. Vedno poln presenečen je tudi tokrat županu podal zanimiv predlog. Jaz čakam, da mi bojo ulico dali svojo. Daj bo, dajmo ulico, dajmo ulico, zmer in pa res in pa bom pa mogoče celo prišel nazaj, dam živeti. Veš, kaj ponovat ulico dajo, ki je, ki človek že ne živi več, ne. Jaz bi jo rad prej dobil, zato da bi lahko živel na Mitje Okorna ulici. Šala, no. A ima že kje definirano, kje bi jo imel? Ne, jaz bi kar tam, ker sem že cel življenje živel, ne, cesta Jaka Platiša, da jo kar preimenujem na cesta Mitja Okorna, pa tako, da se na nov treba preseliti. Prav v Kranju se je njegova zgodba začela s prvim filmom Tu pa tam. Tudi sam je že razmišljal o nadaljevanju. Na Poljskem smo hoteli v bistvu posneti nadaljevanje, pa smo poje razdelali scenarij, da se ni več rekel Tu pa tam, ampak se je rekel United States of Europe. In o štirih luzerih, ki snemajo pornič po celi Evropi. Ne? Z vsazga kraja morajo eno punco najdeti, zato da se bo en drug. To ni važen, dolga zgodba. Tako da, ampak še nisem najdel toliko norega producenta, ki bi se odločil to snemati. Na vprašanje, ali je za uspeh res treba iti v tujino, pa odgovarja. Ne, v slovenski politiki, recimo, so vsi kle, niso šli ven, pa so ful slavni kle. Kako slavni, ja. Ja. Tako da ne rabiš iti ven. Sam, če pa delaš v umetnosti, pa včasih tudi v biznisu, pa moraš iti ven, ker tukaj včasih niso najboljši pogoji. Pravi, da je z njim zelo naporno delati in je vesel, da imajo tudi vsi njegovi sodelavci končno počitnice. Gotovo pa bo ta čas v njegovem branju kakšen nov scenarij.